možno dali si ťa, kde sa pohvarím rávno te dnech še zabeč. Pohvarjamo se tudi z nekaterimi start-upi z tega področja, da bomo vstopili v določena podjetja in jim s kapitalom pomagali, da se bojo hitreje širila. Ti pogovori zdaj ravno v teh tednih potekajo. Si pa želimo investirati tudi kaj v turizem ali pa v gostinstvo, ker smo prepričani, da je ta zeleni del Slovenije velik potencial v zelenih zimah, ki prihajajo, oziroma v vročih poletih. Tudi tukaj imamo navezanih že kar nekaj stikov. Sodelujemo z mestno občino v Mariboru, da vidimo, kakšne so njihove potrebe. Tako da sigurno Maribor in okolica bo še v našem.